prehajamo na naslednjo točko. Na točko 6, predlog sklepov o potrditvi investicijske dokumentacije za objekte projekta Elena. Investicijski program za vrtec Antona Medveda in knjižnico Franceta Balantiča ter predinvesticijska zasnova za knjižnico Franceta Balantiča so objavljeni v gradivu številka 11. Investicijski program za glasbeno šolo pa ste članice in člani sveta prejeli dan po elektronski pošti. Predlagatelj je župan, poročevalci pa Bogdan Pogačar, Boris Raubar, Katja Kunstel, Katarina Vegal in pa Matija Matičič. Besedo ima Matija Matičič. Izvoli. Kot uvodoma predstavljeno, bom predstavil investicijske programe in predinvesticijsko zasnovo za energetske sanacije in rekonstrukcijo knjižnice Franceta Balantiča. Zdaj najprej na kratko v zadju in namenu. Kot ste že seznanjeni, v bistvu občina Kamnik pristopila k mehanizmu Elena Energy, ki predstavlja sredstva tehnične pomoči Evropske investicijske banke. Na ta način je bilo sofinancirano do 90% izdelave razširjenih energetskih pregledov investicijske dokumentacije in nadalje tudi projektne dokumentacije za izvedbo. Namen tega je bil tudi, da je pravočasno pripravljena dokumentacija za prijavo na javne razpise za sofinanciranje različnih investicij, kar se je tudi izkazalo za zelo dober v primeru sončnih elektrarn pred kratkim. Zdaj sami cilji, same pač investicijski projekti sledijo ciljem učinkovite rabe energije in obnovljivih virov in izrabe obnovljivih virov energije, določenih tako v lokalnih kot državnih strategijah in zakonodaji. Zdaj, v lanskem letu se je pristopil k pripravi dokumentov identifikacije investicijskih projektov, ki so bili tudi sprejeti na seji občinskega sveta 19.4.2023, skladno s DIP-i se je potem pristopil k pripravi projektne dokumentacije za izvedbo in projektne dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja in mnenj v primeru knjižnice. Projektna dokumentacija je potem tudi bila izdelana za vse obravnavane stavbe. Zdaj v sklopu DIP, ki so bili obravnavani na seji v lanskem letu, je bilo poleg energetskih sanacij, so bile poleg energetskih sanacij vključene tudi postavitve sončnih elektrarn. Zdaj, v začetku leta 2024 je bil strani Ministrstva za okolje in prostor, okolje in podnebje in energijo objavljen javni razpis za sofinanciranje sončnih elektrarn, na katerega se je občina Kamnik tudi prijavila v konzorcijski vlogi za postavitev sončnih elektrarn na strehah glasbene šole, enote Tinkara, Stari grad in bazen. Zdaj, skladno s pogoji tega razpisa so bili za te sončne elektrarne pripravljeni ločeni dokumenti identifikacije investicijskih projektov in potem tudi ločen investicijski program na nivoju celotnega konzorcija, ki je bil sprejet na četrti dopisni seji. S tem so v bistvu sončne elektrarne del ločenih investicijskih projektov in so tudi v občinskem proračunu obravnavane na ločeni postavki in niso več predmet teh investicijskih programov. Tako objavljen je bil tudi poziv promotorjem, vendar ni bilo iz strani zasebnih subjektov izraženo nobenega interesa po modelu javnega zasebnega partnerstva oziroma energetskega pogodbeništva. Zdaj, kot v bistvu predmet obravnave in sprejema so, kot rečeno, investicijski programi za energetske sanacije javnih stavb glasbene šole, vrtca Antona Medveda, enote Tinkara in energetske sanacije sončne elektrarne in rekonstrukcije javne stavbe knjižnica Franceta Balantiča Kamnik. Zdaj, pri izdelavi projektne dokumentacije za knjižnico se je izkazalo, da je investicijska vrednost presega 2,5 milijona in zato je bilo treba pripraviti tudi predinvesticijsko zasnovo. Zdaj, stavbe vsi poznate, ne, to v bistvu enota Tinkara, ta je enovito določena in je v upravljanju in uporabi enega javnega zavoda, torej vrtca Antona Medveda Kamnik. Potem je glasbena šola Kamnik, ta je v bistvu je stavba 2.0.8.0, ne, v bistvu in tukaj je v stavbi poleg same glasbene šole tudi v uporabi tudi strani osnovne šole
Toma Brejca, torej telovadnica je del te stavbe in v pritličju so prostori Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje. Knjižnica vključuje celotno to stavbo, ki je označena in je v bistvu poleg dela, ki je namenjen knjižnični dejavnosti, tudi del Zavoda za zavarovanje in učilnice, ki so v uporabi glasbene šole in tudi osnovne šole Toma Brejca. Predmet investicijskega projekta pa je v bistvu cela stavba, pri čemer se tisti del, ki je vezan na knjižnično dejavnost, rekonstruira, ostal del pa je samo predmet energetske sanacije. Kot rečeno, pač pripravljena je bila vsa projektna dokumentacija, ki predstavlja tudi osnovo za oceno investicijskih stroškov. In to je v bistvu podrobno razčlenjena optimalna varianta, ki je obravnavana v sklopu investicijskih programov. Zdaj, investicije vključuje investicijsko vzdrževalno dela, gradbene ukrepe, izvedbe tehnoloških posodovitev, primeru knjižnice pa kot že rečeno tudi rekonstrukcijo, za katero je bilo potrebno pridobiti gradbeno dovoljenje in tudi v nadalje po izvedbi investicije bo potrebno pridobiti uporabno dovoljenje. Zdaj, z izvedbo investicijskih projektov se bo sledilo zmanjšanje rabe energije in večje izrabe obnovljivih virov energije, hkrati bodo pa tudi izboljšani pogoji tako za upravljanje dejavnosti javnih zavodov, kot tudi za notranje ugodje uporabnikov javnih stavb, to je tako obiskovalcev kot zaposlenih in otrok v primeru vrtca. Zdaj bom po posameznih stavbah na kratko predstavil, kaj so predvideni ukrepi. Zdaj za enoto Tinkare je predvidena toplotna izolacija fasade, hidroizolacija do pač v bistvu kopalnih sten, toplotna izolacija strehe, menjava celotnega stavbnega pohištva, to je okan in zunanjih vrat, vgradnja toplotne črpalke za ogrevanje stavbe in pripravo tople sanitarne vode, posodobitev ogrevalnega sistema, sanacija razsvetljave v stavbi in vzpostavitev v bistvu centralnega nadzornega sistema za izvajanje energetskega monitoringa oziroma upravljanja. Zdaj na podlagi pač prej citiranih PZI je ocena investicije v tekočih cenah 1 194 000 in v bistvu vključuje pač tako stroške svetovalnega inženiringa, ki so večinoma že bili izvedeni in pač nadalje gradbeno obrtniška in inštalacijska dela. Zdaj, ocene investicij so se glede na DIP nekoliko povišale, kar je pač posledica povišanja stroškov v gradbeništvu in cen. V zadnjem času je bilo to izrazito. Zdaj, vsi investicijski stroški so razdeljeni na upravičene in neupravičene stroške z namenom potem kasnejšega opredelitev virov financiranja. Pri glasbeni šoli Kamnik so ukrepi podobni, to se pravi toplotna izolacija fasade, tukaj se v bistvu izolira podstrešje proti strehi, zamenjava stavbnega pohištva, v bistvu menjava vira ogrevanja tukaj ni predvidena, je pa predvidena vgradnja mehanskega prezračevanja z vračanjem odpadne toplote, sanacija razsvetljave, vgradnja termostatskih ventilov, centralni nadzorni sistem za energetski monitoring in upravljanje ter rušitev garaž, ki so v bistvu poleg je potrebna zaradi sanacije v bistvu sten telovadnice zunanjih. Celotna vrednost, investicijska vrednost v tekočih cenah znaša 1 347 000, pri čemer so glavni stroški seveda gradbeno obrtniška in inštalacijska dela. Pri knjižnici Franceta Bolatniča Kamnik je seveda poleg ukrepov same energetske sanacije, to je na toplotnem ovoju stavbe, na v bistvu stavbnem pohištvu in v bistvu teh sistemih, predvidena tudi celotna rekonstrukcija vhodnega dela in celotna prenova notranjosti z spremembo v bistvu z
spremenjeno zasnovo programskega dela, tako naprej, tako da so predvidena rušitvena in odstranjevalna dela, statična sanacija in posegi obstoječa konstrukcija objekta, notranje preureditve, finalne obloge, ureditev dvigala. Tukaj je še del investicijskega projekta tudi sončna elektrarna in vključena je tudi dobava in montaža potem opreme po zaključenih gradbenih delih. To je v bistvu pogled na rekonstruirano knjižnico iz zunanjosti. Kot se vidi na slikah, je v bistvu se nadstropje na tem hodnem delu preuredi, tako da se v bistvu nadviša in da se uredi pisarniške dele in se pridobi kar veliko prostora na tem hodnem delu. Ocenjena investicijska vrednost v tekočih cenah znaša 3.341.000, pri čemer so tukaj razdeljeni pač vsa dela na upravičene in neupravičene stroške z vidika prijave na razpis Ministrstva za okolje, podnebje in energijo za energetske sanacije, se sama rekonstrukcija ni upravičen strošek, zato mora biti v bistvu vsi stroški, ki so vezani na rekonstrukcijo kot neupravičeni. Nadalje je bilo na podlagi v bistvu pripravljenih ocen investicij, so bili pripravljeni viri financiranja oziroma finančna konstrukcija, v upoštevanju naslednjih predpostavk, to je, da v bistvu sofinanciranje dokumentacije je bilo, kot že rečeno, v okviru programa Elena Energy. Del tega je pokrila pač občina Kamnik. Pri virih financiranja je upoštevano, da se glede na aktualne in načrtovane finančne spodbude Ministrstva za okolje, podnebje in energijo je predvidena objava javnega razpisa za celovite energetske sanacije v septembru letos in se za vse stavbe predvideva, da se prijavi na ta razpis. Glede na pretekle objave podobnih razpisov je bila stopna sofinanciranja upravičenih stroškov 49%. Preostala sredstva zagotovi občina Kamnik, tako za upravičene in neupravičene stroške. Zdaj te deloma so že na proračunskih postavkah, deloma pa bo za financiranje potreben najem kredita. Glede na vrste investicije je pač možnost najema kredita pri SID banki ali ekoskladu, ki ponujajo za to vrstne investicije ugodne kredite. V primeru knjižnice pa bo del sredstev prišel tudi z naslova Ministrstva za kulturo za opremo. V naslednjih tabelah so prikazani te viri financiranja oziroma finančna konstrukcija po letih. Nekje pri vrtcu Tinkara je v bistvu delež nepovratnih sredstev okoli 40%, pri glasbeni šoli okoli 35% in nadalje pri knjižnici okoli 20%. Ostala sredstva se zagotovijo z proračunske postavke oziroma s kredita. Zdaj, sami učinki investicij so opredeljeni na podlagi stroškov in prihodkov. Zdaj, v bistvu v investicijskih programih so potem razčlenjeni nekako projekcija stroškov obratovanja brez in za izvedbo celovitih energetskih sanacij. Ta razlika med stroški brez investicij in stroški z investicijo so prihodki. To je v bistvu osnova za izdelavo finančne in ekonomske analize. Ločeno so vrednoteni tudi pač ekonomski prihodki, ki niso direktno finančni, ampak predstavljajo druge eksterne koristi, ki jih investicije prinašajo. Ekonomska doba upoštevana v finančni in ekonomski analizi je 15 let. Za namen finančne in ekonomske analize se je izračunali različne kazalnike, to je neto sedanja vrednost na investicijo, interna stopnja donosnosti, relativna neto sedanja vrednost in enostavna doba povračila investicijskih stroškov. Tako za pač finančni del, kot za ekonomski v nadaljevanju. Določen je bil tudi likvidnostni tok investicije in donosnost kapitala, ter na koncu analiza občutljivosti in tveganj. Zdaj, kot izhaja iz izračunanih
pač kazalnikov se ugotavlja negativna neto sedanja vrednost, interna stopnja donosa in negativna in relativna neto sedanja vrednost. Ko govorimo o finančnih kazalnikih, to je v bistvu logično, saj projekcije prihodkov in stroškov, mislim, projekcije prihodkov ne pokrivajo stroškov in investicije, da bi bil denarni tok pozitiven, kar pomeni, da se investicija v poročevanem obdobju ne povrne. Zdaj, za upoštevanjem pač ekonomskih koristi, se pravi na podlagi analize stroškov in koristi, pa so v bistvu rezultati drugačni. In namreč se izkaže, da so v bistvu ekonomski kazalniki pozitivni in se prinaša investicija številne družbene učinke, kot je povišanje vrednosti nepremičnin, multiplikatorski učinek na gospodarstvo, boljše delovne in delovne pogoje, samo oskrbo in tako naprej. Zdaj, zaključek pač investicijskih programov je, da so investicijski projekti smiselni in nujni za doseganje zmanjšanja rabe energije in posledično stroškov za energijo. Pač z uvajanjem izrabe obnovljivih virov se vpliva tudi na zmanjšanje ogljičnega odtisa in večjo samooskrbo občine Kamnik. Skladno z obravnavanjem se občinskemu svetu predlaga, da se s potrditvijo investicijskih programov se nadalje potrjuje izvedba obravnavanih investicijskih projektov. Ne, sam terminski plan je, da se v bistvu investicijski projekti, da se izvedejo v letih 2025 in 2026, kot je bilo razvidno iz preglednic. Zdaj, v letu 2024 je v bistvu že samo zaradi mehanizma Elena potrebna priprava in objava javnega naročila, ter nekako do konca leta potem izbor izvajalcev za izvedbo del in potem začetek del, kot rečeno, v letu 2025. Zdaj, toliko bi bilo na kratko vse. Hvala za pozornost. Hvala. Zdaj, pri vseh učinkih jaz vidim, da bo tudi predvsem negativen finančni učink na proračun, ampak če želimo kdaj te investicije izvesti, je prav, da se jih lotimo in da počrpamo čim več državnega denarja, ko bodo na voljo tudi državna sofinancerska sredstva. Poleg teh negativnih finančnih učinkov pa bodo pozitivni učinki na to, ker že 15 let govorimo o vrtcu Tinkara, da ga je treba popraviti, 15 let, že 20 let že govorimo v knjižnici, da jo treba popraviti, da je treba usposobiti mansardne pa podstrešne prostore, da je treba modernizirati knjižnico, da bo bolj dostopna in bolj uporabna našim uporabnikom, podobno je pa ostalimi objekti. Tako da dokumentacija je pripravljena, mi smo pripravljeni v to investicijo iti, verjamem, da bo država razpisala sredstva, da bomo dobili karkoli sofinanciranega, tako kot v primeru telovadence in zunanjih športnih površin. Jaz verjamem, da bomo tam uspešni in ta dokumentacija, če bo pripravljena, bo pogoj za vse te prijave. Tako da odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine. Besedo ima Matjaž Šporar. Hvala za besedo in lep pozdrav tudi v mojem imenu. V naši svetniški skupini podpiramo omenjene investicije, še posebej zato, ker spodbuja učinkovito rabo energije. Osredotočil bi se pa tukaj na vlaganja v knjižnico. Se mi zdi, da naša knjižnica ni v najboljšem stanju, tudi v primerjavi z okoliškimi knjižnicami. Kdor večkrat zahaja, se mi zdi, da se bo strinjal z mano, da kamniška knjižnica nima ustrezne dvorane za prireditve, prav tako pa nima tudi ustreznega prostora za galerijsko dejavnost. In zaradi tega še posebej podpiramo vlaganja tudi v knjižnico. Hvala. Hvala. Svetnice, svetniki, besedo ima Matija Sitar Močnik. Ja, hvala lepa za besedo. Najprej bi uvodoma imel nekaj splošnih vprašanj glede samega projekta Elena. Če se ne motim, smo v tem projektu v konzorciju z nekaterimi ostalimi občinami in me zanima, kako je v primeru, da kakšnega od teh projektov ne izvedemo oziroma kakšna druga občina, katerega od projektov ne izvede. Ali pade celotno finansiranje ali projekti, ki so v izvedbi, tečejo dalje. Navezal bi se na predhodnika, ki je omenil matično knjižnico Kamnik.
oziroma ja, nekdanjo knjižnico, matično knjižnico Kamnik. Veliko je bilo že polemik okrog tega, veseli me, da imamo opremljive načrte. Sem pa že zadnjič izpostavil, pa tudi danes ni bilo nič omenjeno, kako bi bilo v primeru oziroma ali je bilo premišljeno tudi o možnosti izgradnje nove zgradbe, sploh v luči, da se drži skupaj še glasbena šola, se pravi, če gledamo v obnovo knjižnice, vlagamo 3,3 milijone, v glasbeno šolo 1,2 milijona, skupaj recimo 4 milijone in pol. Nekaj let nazaj so v Radovljici približno enako kvadraturo knjižnice naredili za 4 milijone evrov skupaj s teraso, z dvoranami in tudi z neko kantino. Za koliko let bo zadoščala takšna renovacija knjižnice? Povračilna doba ne bi bila nekje 15 let. Jaz srčno upam, da bi v prostori zadoščal za dlje časa. Se pa tukaj vedno, kot že prej na tem območju, odpira vprašanje parkirišč. Ali so parkirišča predvidena takšna, kot so mogoče predvidena kakšna dodatna? Če sem pa prav razumel v razpravi, ne bi bilo pa gradbeno dovoljenje že pridobljeno. Se pravi, projekt v taki fazi, kot tega ni več možno spreminjati, ali so še možne kakšne kasnejše korekcije oziroma ali lahko sploh še odstopimo od realizacije tega projekta. Upam sicer, da neko rešitev najdemo, ker knjižnica res potrebuje nove prostore. Je pa finančno so te projekti precej obsežni. Zdaj, če si pogledamo lastna sredstva, ki bomo v letošnjem letu namenili za, govorim za vse projekte, ne zgolj za prenovo knjižnice, so 300 tisoč evrov, naslednje leto 1,5 milijona, plus 3,2 milijona kredita, v letu 26 slab milijon lastnih sredstev in pa slabih 6 milijonov kredita. Ob tem bomo obravnavali tudi točko o investicijah v novo dvorano, se pravi skupaj danes obravnavamo 15 milijonov evrov investicij. Ob tem pa nimamo neke simulacije proračuna za naslednja leta, česar se sam zelo bojim je to, da bomo jeseni sprejemali proračun za leto 2025 in ga ne bo možno zapreti drugače kot z dodatnim kreditom, da bomo sploh zaprli finančno konstrukcijo. Ob tem pa, kot je bilo omenjeno, niti ne vemo, kako bo s financiranjem škode oziroma odpravljena posledic poplav. Upajmo, da bo država kaj dalo, v primeru pa, da država ne da, se pa bojim, da bo naše finančno stanje katastrofalno in da smo si za naslednjih 10 do 15 let praktično zapečatili kakršne koli investicije v ostalo infrastrukturo. Imamo ogromno cest, imamo ogromno ostalih objektov, verjetno bo tudi škod od poplav, treba sanirati kaj iz lastnih sredstev, verjetno ne bo vsega vrnila država. Kot rečeno, bi si želel, da bi še malo bolj celostno gledali sploh v luči sestavljanja proračuna in pa simulacije za prihodnja leta, kako bomo financirali in predvsem čemu se bomo odpovedali v prihodnjih letih. Hvala. Hvala. Beseda ima Karla Urh. No, hvala mojemu predhodniku. Jaz se v bistvu s vsem njegovimi ugotovitvami ravno tako strinjam in me je strah, dokdaj bomo še zmogli, ker ne vem, kredit na kredit, dokdaj je to možno. Ampak samo moram reči, da zelo podpiram črpanje sredstev in pa modernizacijo objektov s tem, da se v bistvu tudi obnašamo nekako zeleno in pa v okolju prijazno. Vendar imam še nekaj vprašanj oziroma vprašanje, ker ob sami predstavitvi ni bilo omenjeno, da je v prostori garaž skladišče Rdečega križa Kamnik. Nisem zasledila te informacije, moram reči, da me zanima, kaj bo s prostori Rdečega križa oziroma skladiščem, ki je sedaj tam, ker sami veste, da garaže se bodo, oziroma smo dobili informacijo, da se garaže rušijo. Zadnjič na odboru za proračun sem spotoma samo vprašala, kako je že nadomestna lokacija oziroma še ni. In odgovor je bil torej, da nimate še nadomestne lokacije. Je pa tako zakon o Rdečem križu nalaga občini,
da mora priskrbeti prostor oziroma prostore. Vemo pa, da je zdaj še ta dejavnost bila podprta z evropske strani glede delitve hrane in ta pogodba še velja, čeprav ne vem koliko časa še, to se nisem toliko imela časa poglabljati, vendar zaenkrat še velja in te, bom rekla, pogodbe oziroma vse te prostore brezplačne, ki jih občine zagotavljajo Rdečemu križu vsake skupine oziroma občinske, mislim, da je to lahko en velik problem. Kajti predno se lotimo podiranja garaž, v katerih to je, ob situacijah, ki so, veste, da je veliko ljudi, ki dnevno obiskujejo Rdeči križ in hodijo po pomoč, če ne dnevno, tedensko, nekateri so res, res pod pragom revščine in mene skrbi, kako bo občina zagotovila, bom rekla, nekak prostor, ki bo primeren za skladišče, hrane, oblek in tako naprej, kar se pač v Rdečem križu nekak daje ljudem, ki to nujno potrebujejo. Zato se mi zdi pravno, da čim prej pristopimo ali pa pristopite k iskanju ustreznega prostora. Vem, da pred nekaj časa nazaj je bil tudi problem pisarna oziroma pisarne, ker imamo strokovnega delavca, pa imamo še strokovne službe oziroma zdravnika, ki pride in še določene druge. In se mi zdi, da je prav, da ohranimo tudi nekak pisarne na nivoju, ne, da zdaj potisnemo delovanje Rdečega križa kar nekam. Seveda, najbolj primerno pa je nekje središče mesta. Ker zdaj, če mi postavimo skladišče, ne vem kam daleč, ne vem, dostop do teh ljudi, ki to potrebujejo, verjetno tudi malo težje, otežen. Skratka, razmišljati je potrebno tudi o tej problematiki, drugač pa, kot sem rekla, podpiram zadevo, vendar me skrbi, res skrbi, dokdaj bomo mi zmogli najemati kredite, za vse te novosti, kje pa so potem še naše ceste in še marsikaj drugega. Hvala. Hvala, beseda ima Nina, sem Primožnik. Ja, najlepša hvala za besedo. Skozi ves čas predstavitve se mi je po glavi podila ena misel. Ja, res je, potrebujemo, moramo imeti sanacijo knjižnice. Dobro je, da gremo naprej v to, da nekako delamo na tej samooskrbi. Podpiram definitivno vse projekte, potem se pa v bistvu ostal pogled na tabelcah, kjer so prikazani stroški in moram se tukaj navezati na svoje pač predhodnike in kar je tukaj, mi je zaskrbljenost pri financiranju. Včasih na začetku, lansko leto smo še govorili o 100 tisočih, 200 tisočih, letos govorimo na vsaki seji o milijonih. Ja, res je, moramo delati v razvoju, kar je dejansko, če vlagaš, potem dobiš nazaj, ampak mislim, da moramo tukaj le nekak pogledati, kje smo, a ne? Potrjujemo, kar je prav. Stvari moramo, pač moramo delati pač na temu razvoju, ampak ne vem, do koliko milijonov še lahko gremo do konca leta. A ne? Vsi projekti, kjer so zdaj, so milijon plus. tako da je pa res, da imam tukaj le še eno stvar glede lokacije. Poleg tega Rdečega križa imamo tudi potem, če se bo knjižnica res v bistvu renovirala, ki bo knjižnica v tem času. Ali se že o tem razmišlja, ker tukaj imamo zdaj dve prostorski zadevi, ki jih moramo rešiti, in pa tisti, ki se veliko gibljamo tukaj okrog knjižnice, glasbene šole, ne nazadnje tudi osnovna šola Toma Brejca, parkirišča. Dopoldne ne mogoče dobiti kjerkoli parkirišče, ki je tukaj pri Svilanitu zaprto, koliko ljudi hoče pač parkirati na tem mestu, pač
to je morda tudi za razmisliti. Tukaj so velike stavbe, velika količina ljudi, pretočnost prometa, zjutraj, ko se otroke oddaja v šolo, morda zdaj na tem mestu, ko se bo pač to delalo, da se razmisli še pač o tem. In ena zadnje potem tudi prometna varnost, ki se mora urediti na tem mestu. Zdaj, kar moje mnenje, da pač ja, podpiram, ampak res bi mogel nekako v naslednjih sejah razmisliti o vsem tem financiranju, kako bo šlo to skozi vsa ta leta naprej. Hvala. Hvala, beseda ima Aleš Lipičnik. Najlepša hvala. Glejte, ok, narobe? Ne, naredil. Jaz imam več pomislekov, ni zgolj denar. Čeprav začne se najprej z eno nujno cenovno revizijo, ker tako, kot je kolega prej povedal, so stvari na mnogih mestih popolnoma ne dajo se primerjati s tistim, kar je bilo že podobnega, zgrajeno ne nekje daleč stran, ampak v bližnji preteklosti, blizu tukaj pri nas v Sloveniji. Tako da prva stvar, ena cenovna revizija cele zadeve, se mi zdi, da je nujna. Naslednja stvar, smiselnost in funkcija. Se pravi, smo se vprašali, kaj dejansko ena knjižnica najbolj potrebuje. Se pravi, smo šli po smiselnosti in po funkcionalnosti tistega, kar od knjižnice pričakujemo. In smo delali tisto, smo delali z enim povšalom vse tisto, kar delamo na vseh javnih zgradbah, ali pa mislimo, da je fino, da delamo na vseh javnih zgradbah. Tukaj mogoče eno mačken komično vprašanje Bredi, ki jo imamo ravno tukaj, koliko knjig lahko kupi za 3,5 milijona evrov. Potem druga točka, energetska učinkovitost. Zdaj, glede na dogajanja v zadnjem času, ko se požari na teh stavbah vrstijo, je za pričakovati, da se bojo zavarovanja za to vrstne stavbe podražile vsaj med 5-krat do 10-krat, ker je tudi to vrstna nevarnost toliko krat višja. A smo računali in kakšni so potem dodane vrednosti, če te stroške uračunamo zraven, za katere vemo, da bodo. Tako da jaz nisem toliko globoko prepričan, da so koristi res tako neznansko velike, ker po Samuelsonu, ki je napisal v bistvu eno najbolj znanih knjig o teoriji ekonomije, začne celo knjigo No Free Milling Ecosystem, se ste me razumeli. Se pravi, ni zastojn malce v ekosistemu. In tudi tukaj mislim, da je isto. Zdaj, glede samega kredita, se pa pridružujem vsem tistim, ki so bili pred mano zaskrbljeni na tem področju. Ampak mislim, da do tega, da se o kreditiranju v tolikšni višini pogovarjamo, sploh ne bi smeli priti, ampak se morali najprej pogovoriti o ceni, o smiselnosti in urediti tisto, kar je de facto smiselno in kar potrebujemo, ne tisto, kar se zdi mogoče nekomu sounds fajn. In urediti stvari na način, da bodo vsi tisti, katerih prostore urejamo, lahko dobro delali, nas pa ne finančno ubili. Hvala. Hvala. Zdaj preden dam besedo, pa če kdo bi dal besedo poročevalcem za obrazložitve. Torej, Matija Matičič, izvoli najprej besedo. Še pred tem pa dejstvo je, da so vse te investicije usklajene z direktorji zavodov in se usklajujejo žal že predolgo. Po mojem, že okoli 15 let se že govori o vseh teh objektih in bolkane se govori. In obljublja in naklada. Zdaj smo pa prvič pred nekim resnim dokumentom, ki bo zagotovil možno tudi sofinanciranje strani države in verjemte, da ni spisek želja, ampak je pač spisek nujno potrebnih izboljšav, ki bodo izboljšale uporabniško izkušnjo in ki bodo izboljšale pač pogoje za dostop do knjig ali pa delovanje v vrtcu, kar mislim, da je tudi naša prioriteta. Ne? Ali pa bi saj mogla biti. Glede komičnih vprašanj so seveda tudi na voljo, jih lahko izpostavljate.
Mislim pa, da gre tukaj za zelo resne stvari in dejansko bodo te zadeve podprte v proračunih za leti 25 in 26. Verjamem, da tudi v državnih proračunah upam, da najdejo tam neke pametne rešitve in pa pametne sofinanciranja. Tako da tok, kje bo knjižnica v času gradnje, tam, kaj je, samo v drugih prostorih, pač se bojo najprej delali mansarde, potem pa pač spodnji prostori oziroma po neki časovnici tako, da bo dejansko možen to stvar zgraditi. Kar se tiče vrtca Tinkara, ne 15-20 let se v tem vrtcu pogovarjamo, pa toč, pa ne toč, pa radiatorji gor, pa radiatorji dol in tukaj pač mislim, da je enkrat čas, da se odločimo in da v te investicije gremo. Tako da, izvoli. Glede Rdečega križa, zdaj enkrat pravite, da je tam preveč prometa, enkrat pravite, da je tam, ne vem, da je treba to tam biti. Tudi najbrž ne bo konc sveta, če se bojo skladišče Rdečega križa predstavljali na neko drugo lokacijo, da se tukaj sprosti prometa in da bo ta lokacija nekje druge, ne tukaj v centru, ko hodijo vsi v knjižnico, pa v glasbeno šolo, pa tudi v šolo Toma Brejca Franja Brehta. Parkirišča za Toma Brejca vemo, da niso bila zgrajena, se bojo zgradila zdaj v okviru gradnje Franja Brehta, pa porušitve stare stavbe, ne, in se bo tam pod metalko noter zagotovili 50 novih parkirišč, tudi na parkirišču par Telovadanci se zagotavljajo nova parkirišča in v tam obeti gor čez. Tako da ta parkirišča jih bo več kot kadarkoli, žal pa najbrž v Konicah še vedno ne to, kot bi si jih želeli, oziroma kot bi jih bilo mogoče potreben, ampak po skladu z zakonom bomo tem zahtevam zagotovili, torej za šolo Franja Brehta in za šolo Toma Brejca, kot tudi za te ustanove, ki so tam zraven. Če pa bomo iz tega prostora, ki je res prometno najbolj obremenjeno umaknil Rdeč križ, pa mislim, da je to in ga predstavili na neko drugo lokacijo, pa mislim, da bo to in to lokacijo intenzivno iščemo že kar nekaj časa, da bo to samo na nek način en plus, da prometno razbremenimo to področje. Izvolite, Matija. Hvala za besedo. Da jaz lahko podam pač pojasnilo za par točk, ki so vezane na del pač same investicije oziroma ocene investicijskih stroškov. Zdaj, vprašanje eno je bilo vezano na, to se pravi, na dolžino, za koliko časa je v bistvu dobro. Zdaj, pač osnovne amortizacijske stopne so 33 let, ampak verjamem, da je pač bo uporabno še dlje kot 33 let, ne, če govorimo o pač celovitih energetskih sanacijah, pač ovojev in tako naprej in stavbnega pohištva, tudi danes je marsikje stavbno pohištvo starejše od 30 let. Pa v bistvu standardi danes so pri izdelavi precej višji, tako da bi mogli biti več kot 30 let. Zdaj vezano na v bistvu zdaj cenovno revizijo oziroma ocene investicijskih stroškov. Zdaj, v bistvu, ocene investicij so pripravljene na podlagi pripravljene projektne dokumentacije za izvedbo in so pač visoke, se strinjam, ampak je v bistvu zdele to se pravi na trgu oziroma pač te gradbene storitve so posod drage in so pač vse investicije se močno povišale, a ne, in v bistvu se ne more primerjati investicije danes z investicijami tudi par let nazaj, ne. Žal, zdaj upam, da bo v naslednjih let drugačen, da bo v bistvu, da so to, da bojo pač pridobljene ponudbe nižje od ocenjenih investicij in da bojo v bistvu še te cene padle in da bo lahko se v bistvu tukaj se bo znižala, ne, se tukaj se vidi tudi razlika med pripravljeno oceno investicije v sklopu dokumentov identifikacije in potem zdaj investicijskih programov. Potem v bistvu zdaj, kar se v bistvu tiče funkcionalnosti, mislim, da v bistvu zdaj v samem investicijskem programu je zelo podroben tudi predstavljen, kaj je predvideno v knjižnici in kako se spreminja prostor v knjižnici, a ne, v bistvu dobiva na nek način novo dimenzijo, a ne, tudi za v bistvu neke druge kulturne, družbene, sociološke dejavnosti. Vezano na v bistvu zavarovanje oziroma te stroške, a ne, ti stroški so upoštevani v sklopu v bistvu
zdrževalnih stroškov, ne, ki se glede na obstoječe stanje vsekakor znižujejo, ne, ker v bistvu stare stavbe so glede vzdrževanja precej draže od novih stavb. Ne, še vedno pa niso finančni kazalniki pozitivni, ne, ker pač prihodki, ki so ocenjeni na podlagi prihrankov, ne pokrivajo pač investicije. Ne. Toliko iz moje strani. Hvala. Zdaj, glede cen, jih bo vedno, tako kot vedno na vseh razpisih v občini, določil trg. Pač investicija bo šla na portal javnih naročil in tam se bojo pač ponudniki teh storitev stepali oziroma jih se bojo konkurirali in najnižja izbrana cena bo izbrana. Jaz verjamem, da bojo pač te cene nižje kot pa te, ki so predvidene v teh projektih. Kar se tiče alternativne lokacije, Matija, to, kar ste govoril, pač dejstvo je, da knjižnica v Radovljici končna izgradnja ni bila 4 milijone, ampak je bila 7. To so končni podatki. Zdaj, alternativna lokacija knjižnice je, dokler nismo mi kupili zemlje v Smodnišanci, pač občina na voljo ni imela nekih zemljišč, kjer bi to lahko zidala alternativno knjižnico. Zato pač imamo super lokacijo, je v središču in tam pač to knjižnico popravimo, jo naredimo moderno in mislim, da bo pač za naslednjih 30 let, kot je bilo rečen, ali pa še več služila svojemu namenu in nam bo v ponos, ne pa tako, kaj zdaj, kaj dokaj dotrajena že in je pač potrebna, tako kot hiša renovacije, tudi najbrž knjižnica in mislim, da jo že predolgo čakajo. Še glede tega, kje je bila prej planirana alternativna knjižnica nad telovadnico. To pa je po mojem ena izmed večjih cvetk ali pa mogoče, kako ste prej rekel, komična izjava pač, ali pa komično projektiranje, da smo na ploščadi nad telovadnico splanirali knjižnico, ki je imela največje obtežbe. In da bi tam delal knjižnico na nekih največjih stropih, to si res ne predstavljam in mislim, da bo tole veliko cenejše in veliko bolj učinkovito, da jo obnovimo, to knjižnico tukaj in jo naredimo, kot rečeno, moderno, uporabno in pa v ponos Kamniku. Še kdo? Beseda ima Natalija Berlec. Hvala lepa za besedo. Jaz mislim, da v razpravljavci vsaj večini niso bili zato, mislim, ne zato, da se ne bi pač investirali. Seveda pač podpiramo, a nekdo pa ne bi investicijo v občino pač podpiral. Ampak gre mogoče samo zato, da sem pa na vse te razpise, ki so pač dani, a ne, da se pač prijavljamo. Ja, seveda. Ampak mogoče z eno neko resno finančno konstrukcijo, da se na razpise prijavljamo tiste, ki zagotavljajo mogoče malo več, večji odstotek, kot ta trenutek nam ponujajo. A ne. To, da je recimo eno izmed meril, ne vem, da se že dolg časa govori o tem, to ni teža. A ne. Vsekakor jaz, ne vem, knjižnici, mislim, knjižnica, če bila neka nova, bi bilo super, jaz priporočam to ali pa podpiram to. A ne. Tam ne, recimo na mesto glasbene pa knjižnice bi bila čudovita parkirna mesta, ki so v bistvu zelo zaželena tule v Kamniku, a ne, če se nam parkirna hiša izogiba, mislim, odhaja. Ne. Tako da, ne vem, jaz govorim samo o tem, da bi bilo treba dobro premisliti, da ne bomo potem čez 15 let se sprašvali ali pa se bojo sprašvali, kaj smo takrat mislili pa investirali v neko samo v obnovo, ne pa v nekaj konkretnega. Hvala. Hvala, beseda ima Jožef Galičič. Je, hvala. Hvala za besedo. Jaz, toliko sem gledal, me zanima zavod za zaposlovanje, ki je v isti stavbi. A je on kakšen tudi lastnik tega ali je samo najemnik prostorov? Verjetno je potem tudi njegov delež pri investiciji določen. Kakšen je, a ne? Tako da če je kakšen podatek, da tudi to slišimo. Drugače pa jaz tukaj se pridružujem Matjažu na začetku, ki je izpostavil, da to res potrebujemo. Konc koncev je zadeva že stara tudi toliko časa, da je potreben. Danes pa roko na srce brez kredita, tudi vsako gospodinstvo pravzaprav ne more, a ne, in naredi svoj plan, kako in kaj, in se določenim stvarem odpovemo, določene so pa treba, jih je treba pač narediti, a ne. Na konc koncev pa Bog se nas usmil, so bile te poplave, ki so nam, da nam grdo rekel, vse podrle, a ne, in bi verjetno
lažje brez teh poplav tudi se te zadeve tudi lažje uredile. Rdeč križ, Karitas je v centru mesta, pa je skos prazen. Ljudje hodijo. Če bo to nekje drugje, se bojo pripeljali s Fičotom, z BMW-jem, z Audijem, z vsemi stvarmi. Tako da Rdeč križ kot lokacija, jaz mislim, da ni to kritično. Se bo že nekje najdel en prostor, ki se bo zadeve vozile pa vodile tam naprej. Tako da tukaj tudi po moje, tam treba to urediti tako, kaj je predviden in je čisto korektno predviden. Parkirišča pa Bog pomagi. To pa bo kriza, pa rak rana za vse generacije za nami. Tako da hvala lepa. Hvala. Beseda ima Dragica Požek. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in hvala za besedo. Kot predsednica krajevnega odbora Rdečega križa za Duplico, lahko zagotovostjo trdim, da socialno stisko krajanov res dobro poznam. Govorim o Duplici, ker tam pač delujem. Prostori, kjer se zbira hrana in kjer se deli hrana, so resnično neprimerni in premajhni. Parkiranje, vsak, ko pride hrano iskat, parkira avto čim bliže, da čim manj nosi pakete. Tam je zavod, tako kot je že tudi župan povedal, zavod za zaposlovanje, tam je glasbena šola, vrsta velika, ljudje čakajo, se drenjajo med seboj, tako da resnično prostori za delitev hrane in sprejemanje hrane niso primerni za Rdeči križ, tam, kjer ste sedaj stojejo. Hvala lepa. Hvala. Zdaj je še kakšen odgovor, če ne, bom zaključil razpravo in bomo glasovali o predlaganem sklepu. Občinski svet, občine Kamnik, potrdi prvič investicijski program energetska sanacija javne stavbe glasbena šola Kamnik, drugič investicijski program IP energetska sanacija javne stavbe vrtec Antona Medveda enota Tinkara in tretjič pred investicijsko zasnovo PIZ energetska sanacija sončne elektrarne in rekonstrukcija javne stavbe knjižnica Franceta Belantiča Kamnik in četrtič investicijski program IP energetska sanacija sončne elektrarne in rekonstrukcija javne stavbe knjižnica Franceta Belantiča Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 22 svetnic in svetnikov proti 3. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.